Poglejte, ločimo akutno in kronično bolečino. Medtem ko je akutna bolečina odraz nekega stanja, ki se v organizmu dogaja, kronična bolečina pomeni sama po sebi, da je že postala bolezen. Se pravi, da mi kronično bolečino več ne obravnavamo kot neki signal, da je nekaj v organizmu narobe, ampak jo obravnavamo že samo kot bolezensko stanje. V zadnjem času ugotavljamo, da je ljudi z kronično bolečino vedno več. No, dejavnost bolečine v soboški bolnišnici je precej stara. Mislim, da smo bili poleg kliničnega centra in Maribora eni od prvih, ki smo začeli s to dejavnostjo, ki se je praktično začela takrat, ko je Onkološki inštitut organiziral prve tečaje za zdravljenje bolečine. Predavatelji so pa hodili v glavnom iz tujine. Prvi je bil profesor Mokavero z Trsta, ki nas je pač v petdnevnem, enotedenskem seminarju v bistvu uvedel v začetke zdravljenja bolečine. Zdravljenje bolečine je v tistem času bilo dokaj neorganizirano, ker dejavnost ni imela svojih prostorov. Takrat smo še seveda bivali v starih prostorih v Murski Soboti in smo v glavnem izvajali zdravljenje bolečine na fizioterapiji, ki je bila takrat v prostorih starega pljučnega oddelka. Preselitvijo v novo stavbo smo potem adaptirali prostore, ki so ostali neuporabljeni in smo naredili to bolečinsko ambulanto, ki jo vidite tukaj na posnetkih. Ambulanta je prostorsko relativno dobro organizirana, lahko rečem, da je ena od boljših v Sloveniji, kaj se tiče tega. Mi smo v letošnjem letu zaradi močnega povpraševanja bolnikov za obisk pri nas uvedli preglede v naši ambulanti dvakrat tedensko, to se pravi v torek in četrtek. Ob nekaterih dnevih, ob sobotah, nam pomagajo še kolegi iz Ljubljane in z Maribora. Vendar je gro dela na nas, se pa je zdravnikov iz Murske Sobote. Jaz upam, da se bo v najkrajšem času še kdo od mojih kolegov odločil, da bo začel delati v tej ambulanti. Mislim, moj čas se počasi izteka. Jaz sem sicer vedno na razpolago bolnikom, vendar bo treba tudi, se treba ozirati tudi na mlajše kadre. Bolnike naročamo točno na datum, čakalna knjiga, vsak zdravnik ima svojo čakalno knjigo. Bolniki so naročeni na ure, na 15 minut do pol ure. Obstojajo zloženke, ki se dobijo v društvu za kronično bolečino. Odnosno informacije v bolnišnici. Številke pa so številka bolnišnice, potem pa zadnje tri številke so 300 ali 333. Na te dve številki se lahko prijavijo, ko so sestre prisotne, ko pa sestre niso prisotne, odnosno administratorji, pa je tajnica in se lahko potem prijavijo prek tajnice. Od diagnostičnih postopkov delamo neurometrijo in sicer sam diagnostični postopek izvaja sestra z tem aparatom. To je edini aparat v Sloveniji in smo tako referenčna ambulanta za te diagnostične postopke. Postopek je neinvaziven, zato se bolniki, odnosno tudi zdravniki, zelo pogosto odločajo zanj. Pokaže nam pa, kateri živčni pleteži, odnosno kateri živci, odnosno živčni koreni so prizadeti. In da ali gre za akutno ali za kronično bolečino, se da zelo dobro razbrati iz tega diagnostičnega postopka. V
bolniki se najprej pogledajo v ambulanti, mi imamo točno značeno, če gre za prvi pregled ali gre za kontrolni pregled in glede na tomu pač posvetimo dolžino svojega časa. Bolnika, ki je prvič na pregledu, moramo zelo potanko izprašati o njegovih težavah, ki jih ima. Moramo zelo natančno pogledati dokumentacijo, ki prinaša za sabo. Se z njim pogovoriti, mu razložiti in potem seveda, če je potrebno naročiti dodatne preiskave, odnosno se odločiti v pogovoru z njim za terapevtski postopek. Vsak bolnik, ki pride na novo v našo ambulanto, dobi poseben papir, kjer so tudi opisane vse komplikacije, odnosno, ki se lahko zgodijo v toku diagnostičnih ali terapevtskih postopkov. Bolnik to mora podpisati, ker pač mora biti enostavno uveden v možnost komplikacij. Potem, ko bolnika pregledamo, se seveda napiše celotni status. Vsi doslej opravljeni diagnostični postopki, recimo rentgensko slikanje, to napravi administratorka. Vizit in potem seveda, če je potrebno, se v prostoru, kjer izvajamo terapijo, potem bolniku naredi terapija, ki je potrebna. Terapij izvajamo različne blokade, ki pač jih delamo na različnih mestih. Manjše blokade naredimo v ambulanti ali v tem prostoru, kjer izvajamo terapevtske postopke. Večje blokade delamo v posebnem aseptičnem prostoru, ki je del prostoru intenzivne terapije. V tem prostoru pa delamo še tense, to se pravi transkutano elektroblokado živcev, potem ultrazvočno terapijo, terapijo z različnimi električnimi tokovi, so aparati, ki so sedaj pokriti tukaj, ter zdravljenje z grozdasto infrardečo svetlovo. Izvajamo tudi dejavnost akupunkture. Mislim, akupunktura se v Pomurju dela na večjih mestih, tudi mi jo izvajamo in sicer klasično akupunkturo z srebrnimi iglami, z jeklenimi iglami, s pomočjo elektrostimulacije. Posebno pri bolnikih, ki ne morejo prihajati vsak dan v našo ambulanto, na recimo terapijo transkutane živčne blokade, to je s temi elektrodami, za katero morajo bolniki priti vsak dan in traja 10 dni, potem je ponovna kontrola in če je potrebno, podaljšamo še za naprej. Prva ideja in prva pobuda za ustanovitev društva bolnikov s kronično bolečino sta se porodili prav tu v ambulanti za zdravljenje bolečine v bolnici Murska Sobota. Tu so se sestajali in srečevali bolniki, ki so se pač tu zdravili zaradi akutne ali kronične bolečine. Tako so se ti ljudje tu pač srečevali, se pogovarjali, si izmenjavali izkušnje in prišli nekje do zaključka, da bi bilo dobro ustanoviti takšno društvo v Murski Soboti, ki bi opravilo eno poslanstvo med ljudmi, da bi se znanjalo o bolečini. Treba je govoriti o bolečini, o zdravljenju bolečine. Mogoče smo celo do sedaj malo premalo poučeni o tem, zato bi zdaj tudi s to oddajo radi sprožili, da bi te novice šle med ljudmi, da je v ambulanti v Rakičanu, je v ambulanta, kjer se lahko bolečina zdravi, da se potem kvaliteta človekovega življenja popravi nekako. No in to društvo je potem bilo ustanovljeno februarja leta 2004 in je bilo prvo društvo bolnikov s kronično bolečino na področju Slovenije.
Namen delovanja društva je bil najprej druženje. Druženje med istotrpečimi, med ljudmi z istimi, enakimi težavami, potem izmenjavanje izkušenj, drug drugemu povemo, kakšne so možnosti zdravljenja bolečine, strokovna srečanja pripravljamo in ta strokovna srečanja so na zelo visoki ravni, čudovite in zelo kvalitetne predavatelje imamo. Moram povedati, da vsi, ki so do sedaj bili pri nas in ni jih bilo malo, so svoja predavanja brezplačno opravili. Dosti novega naši člani na teh predavanjih in strokovnih srečanjih izvedo. Dosti dejstev in pač dosti znanja si pridobijo, ki jim potem pomagajo pri vključevanju v življenje, pri premagovanju bolečine. Potem vsekakor ne smemo pozabiti pomena družabnega srečevanja, povezujemo se že tudi z drugimi društvi, dosti je teh civilnih družb in pobud in nekako kakršenkoli je izvor bolečine ali pa te težav, na koncu je itak bolečina tisti spremljevalec, ne, ki nas potem združi. Jaz mislim, da to vsak izmed nas dobro ve. Zato, ker to društvo je prvič zato, da skupnimi močmi najdemo pomoč takrat, ko je potrebna. To je prvo. Drugič pa to, da se srečamo, ker imamo odlično voditeljico, ki nas popelje na razne izlete in vedno je to povezano z nekim prijetnim druženjem in pa tudi strokovnim predavanjem. Zato jaz kot najstarejša pravzaprav sem zelo vesela in rada grem v to družbo, čeprav so mnogi drugi že mlajši in jaz bi želela, da bi se jih več pridružilo, ker vsak lahko pride na to, kar smo že mi. Meni pomeni dosta. Zdaj eno leto sem vključena v to društvo, gospa Mija me je pravila in sem takoj bila zato, da bom, ker manj rada, veselo družbo pa druženje. Imamo izlete, pa vse to, ko se družimo, mi je všeč, mi je lepo. Ja, dosti mi pomeni. Veliko zvemo na predavanjih, imamo vedno sveža nova predavanja. Različne teme o zdravju, o bolečini, o vsem smo seznanjeni in radi prihajamo, smo kot ena velika družina. Vsi izmenjamo mnenja, vsi pomagamo med seboj, veliko skratka. Članica društva bolnikov s kronično bolečino sem že nekaj let. S tem društvom me je seznanila prijateljica Marija in ko sem prišla v to društvo, sem bila zelo vesela, kajti tukaj sem spoznala zanimive ljudi, ki imajo enake probleme kot jaz. Torej, vsem je skupni faktor kronična bolečina. Zdaj je predsednica Mija Rovdi, zelo dobra predsednica, prej je bil dr. Salihovič in moram povedati, da mislim, da je eno izmed naših poslanstev tudi to, da druge ljudi seznanjamo s tem, da obstaja to društvo, da s tem pridobimo tudi vstop v protibolečinsko ambulanto, kjer moram priznati, tako čutim jaz, da nas tam vsi razumejo. Tam so ljudje, ki nas dejansko razumejo in vejo, kaj pomeni kronična bolečina. Društvo, v katero smo se vključili v vseh koncev naše, najmanj pa mi Štajerci. Vključeni smo samo trije in mi radi z veseljem pridemo, se združimo, pravijo Prekmurci in Štajerci se naj družijo, enkrat pridejo k nam, mi pa potem k njim. In bi želela poudariti, da bi se naših Štajercev več pridružilo temu društvu, ker se tu lepo razumemo in se lepo družimo. S
Sporazumevanje je vedno tema, ki nikoli ni dokončno obdelana. Vsi, ki se srečujemo v nekem kontaktu, imamo včasih takšne bolj dobre ali bolj slabe dneve, še posebej pa je lahko sporazumevanje problem pri bolnikih s kronično bolečino ali pa kakršnokoli drugo kronično boleznjo, ki prihajajo bolj pogosto v naše ambulante in včasih morda pozabimo, da pravzaprav jih tarejo bolezni, ki niso vedno hude zaradi bolezni kot take, ampak so pridružene vsem ostalim težavam, ki jih človek v tem času, ko je bolan, lahko nosi sabo. Zagotovo potrebuje razumevanja več, vendar je potrebno na nek način tudi razumeti delavce, ki delajo v samih ambulantah, od zdravnikov do sester, do administrativnega kadra, ki ima pravzaprav obilo omejitev, ki ima določene predpise, ki mora upoštevati določene pravila in morda včasih ni tako zelo odlična komunikacija, kako bi včasih bila potrebna in ravno temu je namenjeno današnje predavanje, da poskušamo drug drugega bolje razumeti in na ta način tudi boljše komunicirati v prihodnje. Preveč posesivna in sebična postajaš, prijateljica moja. Na moje želje čisto pozabljaš. Jemlješ mi energijo in črpaš mojo moč še v noč. Dovolj mi je. Sprejela sem te in spoznala, tako da nisem prosila, da bi ostala. Lepo trpeti sem hotela. Zdaj pa že moj vsakdanjik spreminjaš. Ne želim se podrejati tebi. Ne vidiš, da te več nočem v svoji bližini. Toda ne. Zdaj hočeš še mojo dušo in srce. Niti dovolj že moje telo. Bolečina, zdaj mi že nagajaš. Ne pustiš mi več smejati se. Prijatelje, podiš mi proč. V službi zaradi tebe odpovedujem, ker ne zdržim. Moja družina trpi. Le kaj hoče še od mene? Samo zavest me zaradi tebe zapušča. Smilim se že sama sebi. Le kaj naj storim, da te se že končno enkrat za večno znebim in po dolgem času spet zaživim kot zdrava ženska brez bolečin. Ne želim si takih uničujočih prijateljic, ki brez posluha ubijajo čast in čar življenja v meni. Nočem noči brez spanca. Strah me je tvojih nepričakovanih izpadov. Tečna se mi zdiš, kot se zdim že sama sebi, ko se zjutraj vsa potrta v nov dan prebudim. In potihem upam, da ne bo več peklo, hudo bolelo in mrtvelo zaradi tebe moje telo. Utrujena, objokana, zabuhla, spet iščem pomoč. Kjerkoli, kakorkoli, a na koncu, kot vedno, ostaneva sami, le ti, bolečina, in jaz, in upanje.